Lep pozdrav, spoštovani gledalci, spoštovani poslušalci, če se tako izrazim. V e-besedni postaji tukaj v knjižnici Maribor danes gostimo Boruta Gombača. Pred kratkim je izšla pri naši založbi njegova zbirka pravljic Skrivnost lebdeče knjige, vendarle se pa ne bova pogovarjala samo o tem, ampak bom rekel, bova skušala z Borutom en širši pogled na njegovo ustvarjanje narediti. Kot vemo, je Borut tudi avtor številnih songov, zdi se mi, da to pravzaprav zajema en pomemben del tvojega ustvarjanja. Zato bomo za začetek povabili Marka Groblera, da nam pravzaprav interpretira s kitaro en Borutov komad. Pod posušeno roko mesta pozabljen ždi antikvariat. S knjigami je tlakovana cesta, v ulici zaprtih vrat. Brezčasnost prenatrpanih polic in vonja po odpiranju besed. Ukvarko blaško nemih lic zagrinja v svoj nevidni plet. Senčna blaška sončno stopa med oguljene platnice. Knjige rastejo do stropa, stavki bočijo vrstice. K njej zaide malo kdo, pa vendar ni nikoli sama. To nebo nad njo, pod njim prostrana panorama. Samotne hiške in vasi, mesteca in velemesta, milijon izmišljenih ljudi, ženin in nevesta. Senčna blaška sončno stopa med oguljene platnice. Knjige rastejo do stropa, stavki bočijo vrstice. Senčna blaška sončno stopa med oguljene platnice. Knjige rastejo do stropa, stavki bočijo vrstice. Hvala Marku za ta glasbeni uvod. Borut Gombač je pesnik, avtor številnih knjig za otroke, pisal si tudi radijske igre in jih še pišeš, lutkovne predstave, celo v prozi si se znašel v enem romanu, to je z naslovom Trampolin. To je bil prvi internetni roman, v teh časih bova tudi kako rekla. Si prejemnik Veronikine nagrade za preteklo leto. Leta 2006 tudi prejemnik Glazerjeve listine, no pri Desetnici in tudi pri Večernici si pa
večkrat bil nominiran, pravzaprav se z vsako knjigo za otroke znajdeš nekje tu okrog teh nagrad, tako da lahko rečemo, da si na tem področju pravzaprav v samem vrhu. Moj osebni spomin na tebe, Borut, je pa pravzaprav, mislim, da sega enih mogoče 15 pa celo 20 let nazaj, ko je v Lenartu potekalo srečanje mladih slovenskih pesnikov in pisateljev. Iz vse Slovenije smo se tja natepli in jaz se spomnim Boruta, mladega fanta z eno punco. To sta bila tako nasmejana, tako prešerna, vesela, zaljubljena, predvidevam, da je to bila Lidija, ampak tisto je bil en tak res lep spomin. Takrat sem prvič pravzaprav tudi neke druge ljudi iz Maribora z področja literature videl in srečal, ampak najprej, Borut, si pa ti pravzaprav bil šahist, če se ne motim. Ja, v bistvu šahist je malo pretežka beseda, igral sem šah zelo rad. V bistvu sem bil tudi v otroških letih. To pomeni, šah sem se naučil igrati samo s tem, da sem gledal, kako igrata dedek in moj oče. In sem pravzaprav bil dokaj nadarjen, tako da sem že v prvem razredu bil prvak 8-letke, ampak žal se to, imam dva problema, ki jih imam še zdaj, mogoče se bodo tudi v tem pogovoru videli, to je koncentracija, ki se z leti pravzaprav še stopnjuje. Drugi problem je bil pa, da nisem imel nobenega nekega tega teoretskega ozadja. To pomeni, ko sem jaz na nekem prvenstvu igral šah, so drugi imeli naštudirane otvoritve, jaz sem za vsako, tako da sem bil že po tretji partiji tako zmatran, da me je lahko premagal tudi takšen, ki me drugače ne bi premagal. Mislim, da je tudi šah za svojim predvidevanjem, ko moraš predvidevati, pravzaprav zelo dobro tudi vpliva na moj kasnejši literarno ustvarjanje. Mislim, da je veliki šahist Garry Kasparov nekje rekel, da on bi bil sicer vrhunski šahist, kakorkoli že, mogoče bi bil prvak Moskve, ampak svetovni prvak je pa postal zaradi tega, ker so bile njegove najboljše poteze metafore. Najboljše poteze so metafore in to je pravzaprav zelo blizu poeziji oziroma literaturi nasploh. Se pravim, drugače je bilo pa na naši šoli tako, da medtem ko smo imeli šahovski krožek, je naša učiteljica lepo pletla in mi smo pač igrali med sabo. Meni je bilo rahlo dolgčas, ker sem bil pač predober. Ja, tako da kasneje pa to šlo strmo navzdol, tako da zdaj sem to v nekem intervjuju zvlekel na plano, ampak drugače sem pa to kar skrival. Je pa res, da kadar srečam kakega sošolca iz osnovne šole ali pa učiteljico, ki je še živa, in ponovadi vprašujejo, ne vprašajo, kaj si novega napisal, ampak če še igram šah. Drugače pa glede tega najinega prvega srečanja, se ga jaz tudi zelo spomnim. In zanimivo je, da si ti rekel, da se spomniš, kako sem bila z Lidijo nasmejana. Jaz se ravno nasmejanega spominjam tebe v neki družbi. In takrat se spomnim, da si imel že en kup idej. Tako da vem, da sem se rekel, kaj pa je to, kdo pa je to, ne? Čeprav sem pol kmalu naletel na gospodsko matersi Osko, doletela me je celo čas, da sem po napisal spremno besedo, kar je ena mojih brezoma najljubših spremnih besed. In mislim, da smo tudi kmalu potem se srečala v knjižici, ker si ti pridno študiral. Tako, hodil prebirati knjige, medtem ko sem šprical prakso v klavnici. Tole s šahom se mi je zdelo pomembno, Borut, ker zdi se mi, da je šah vendarle tudi neke vrste, pa v večji meri tudi ustvarjalnost. Ampak kdaj se je pa pol zgodil ta, sicer še ne prelom, ampak ta želja, to spogledovanje, človek se oblikuje, tam na koncu osnovne šole, srednje šole in mora vso dotedanjo identiteto podreti in si na nek način zgraditi novo identiteto in s tem si ustvariti seveda neko svoje lastno mesto v svetu. A pri tebi
jaz, ko berem, seveda sem tudi nekaj intervjujev zdaj naštudiral, ampak tudi, ko sem poezijo bral in vse to, se je moralo, po mojem, že kar zgodaj začeti, ne, ta nekako Ja. torej, Jaz sem bil, nekje sem rekel, da sem bil avtističen, pa so to rahlo avtističen, moram reči, ker da ne bi tistih, ki so res avtistične, žalost s tem. Ampak bil sem malo poseben otrok, lahko sem gledal recimo tako v Šipo, ali pa tole Šipo, ki imamo tudi danes med nama zaradi teh časov, tudi pa pol ure in sem opazoval, aha, to detajl, tukaj je malo to je malo tam, ali pa je šla neka muha počasi gor. In mi ni bilo dolg čas. Tako da sem isto nekako zmeraj v malem znal videti nekaj velikega in podobno je bilo pravzaprav tudi z besedo, ne, tudi besedi sem znal na ta način prisluhniti. Tako da v bistvu kot otrok sem včasih recimo bil v kleti pri radiatorju in sem z palčko, kot da bi igral po klavirju Petrov, ne, tevko eno uro lahko neke melodije, dvakrat tam, pa tišina, pa trikrat tam, to so bile neke kompozicije, ne vem, odkot so prihajale, včasih sem celo zraven pol recitiral, sem stal na mizi in recitiral. Je pa bilo tudi v hiši v bistvu se zelo dosti pripovedovalo. Moj oče je bil za razliko od mene avanturist, dobesedno potoval je po celem svetu, jaz če potujem, se mi zmeša od stvari naenkrat, jaz moram biti počasi stvari, znal je govoriti 7 jezikov, jaz imam z angleščino hude probleme, vsak dan se učim, da tistim študentom nekako povem, katera knjiga leži, ko pridejo Erasmovci. Skratka, to pride verjetno zaradi tega, ker se preveč včasih posvečam eni sami besedi in včasih tudi zgubim pomen besede, kaj pravzaprav pomeni kuhinja, kaj je to kuhinja. Na ta način ves čas se preizprašujem, ne, kar je za pisanje pravzaprav dobro, na drugi strani je pa potem to kar eno težko delo, če se ti te besede preveč spodmikajo. ja. Je pa to nekaj res bilo v otroštvu. Moram pa bolj priznati, da se je potem z šolo, jaz sem tudi takrat v predšolskem času bil zelo ustvarjalen, ne. Zelo rad sem se igral z nekimi predmeti, ki so bili čisto navadni, nekaj igrača, neki tulec straniščni je bil, ne vem kaj sem, nekaj ali pa zajahal sem recimo sesalec za prah in ne grozo mojih staršev. Ampak potem se je nekje v šoli, ko smo se nekaj morali, se mi je to malo ustavilo tudi, tako da sem nekje potem šele tako, malo se mi ta domišljija ustavila in tudi sem imel pravzaprav probleme z šolskimi spisi. Jaz mislim, da v osnovni šoli ni bilo tako pogumne učiteljice, ki bi rekla, da bom jaz kdaj pisal, ne. Namreč, ko smo imeli šolske spise, sem jaz študiral in sem hotel zmeraj napisati nekaj posebnega, ne. In sem študiral in ko so imeli, ponavadi so imeli drugi že 3/4 listov popisanega, ko sem še jaz vedno študiral, kaj bom napisal in potem sem že tak in tak imam grozno grdo pisal in se potem še počečkal in največkrat je bilo kaka zelo slaba ocena, -2, ne, dobro, vseeno nekaj tega posluha za slovenščino sem imel, tako da sem imel pol nekaj 3-4, ne, v osnovni šoli, ampak da bi pa kdo rekel, da bom kdaj pisal, pa mislim, da ni tako pogumne učiteljice bilo. Vendarle pa se je potem seveda ta literatura morala na neki točki zgoditi, ne, in tudi se mi zdi, da je bila potem tudi to odločitev, ne, da bo to tvoja identiteta, ampak kot si tudi sam rekel v enem izmed intervjujev, pa je vendarle potrebna pač neka iniciacija tudi, ne, da talent ni dovolj, ne, da trdo delo je v redu, ne, ampak še nekaj pač mora biti, ne. Jaz sem te mislil vprašati, tisti čas, ko ste v Mariboru vzpostavljali festival, ko te napiše knjiga, ti, Zdenko Kodrič, Tomaž Brenk, pokojni ste bili, ne? Iz tiste generacije se jaz še spomnim recimo tegale Radonjića Gregata, ne? Lorenčič se mi zdi, že malo bil oddaljen od tega. Lorenčič je bil prej, generacija ampak vi ste bili, recimo vi 4, ste bili pravzaprav, recimo, če temu tako rečem, mariborska četverica, ne, ki pa v bistvu ni na tak, bi rekel, deklarativen način
nastopala. Bolj ste bili, se mi zdi, zadržani, predvsem pa ste zagnali ta festival, zdelo se mi je, da ste dobra družba. In a je to tebe pravzaprav nekako iniciralo v ustvarjanje? No, samo ustvarjanje če nadaljuješ osnovne šole, me je potem nekje v prvih letnikih pravzaprav rock glasba. Jaz sem hotel biti rock glasbenik v nekem trenutku, to je bila moja želja, kaj literatura v tistem trenutku, v 7-8 zvedel, katero punco pa zanima literatura, če pa sem igral kitaro, sem pa bil frajer, ampak jaz nisem bil frajer, ker sem zelo slabo igral kitaro. Predvsem sem imel problem, da nisem znal iz tega štikla zaigrati dvakrat enako. Znal sem zelo dobro improvizirati, nikako nisem znal točno enako zaigrati. Tudi z oglaševanjem sem imel kar probleme, znal sem glasiti, ampak je to zelo dolgo trajalo. Tako da so me pol nekako uporabili za pisanje besedil. In to mi je bila pravzaprav ena res taka šola. In mislim, da med tistimi besedili se je našel mogoče en tisti vers. Jaz pravim, to sem že večjih intervjujih povedal, da če ti nek vers v nekem trenutku pove o tebi več, ko bi ti navadni jezik povedal, pa načutila, pa vse ostalo, si naenkrat njegovi senci postane organski del nekako tebe. In v bistvu je to neka iniciacija, brez kakršnekoli neke mistifikacije, ampak mislim, da to mora. Ne, seveda je potem branje drugih. Meni je ta glavna stvar se mi zdi radovednost. Ne. To je tako za otroško literaturo, kot tudi za odrasle, ne samo za otroško. Pa potem seveda neka vztrajnost, pa seveda samokritičnost, brez samokritičnosti ni nič. Ne. In zdaj, da ne bom jaz tako govoril o učiteljicah, da ne bo samo slabo, v drugem letniku srednje šole sem napisal nek spis, v katerem sem vključil nekaj verzov iz teh mojih rockerskih. Pa potem še nekaj, in potem je bila učiteljica, ki je ne bom nikoli pozabil, to je profesor Jožica Lorenci, mama od tega znanega režiserja. In ona je delila nam spise. In potem so bili na vrsti petke, vse razdelila štirke, vse razdelila trojke, vse razdelila dvojke. Meni še vedno ni in seveda pač sem čakal na tisti svoj šus in potem je enkrat prijela spis, pa je rekla, to je sicer zdaj 1-2, ne, kar je slovnično obupno, pa pisava taka, da sem morala z povečevalnim steklom brati, ampak tale fant bo nekoč še pisal, je rekla, nič se ne sekiraj, tudi Preži Govoranc je delal napake, tudi ono, to bo prišlo z leti, tim samo piši in sem jaz lahko potem pisal spise nje, tako da sem si vzel čas. Dobro, tiste šolske stvari sem moral, kot vsi drugi, ne, ampak da sem si popravil tisto oceno, sem pa potem še, to je bil potem tudi ena taka spodbuda. Potem pa so prišle, potem sem pa nekako dobil nek pogum in so bile prve objave, bile so takrat, premalokrat jih opozorimo na njih, to so bila Mlada pota v reviji Mladina, ki jih je legendarni Blaž Ogorevc. In mislim, da ni v Sloveniji skoraj avtorja, ki ne bi prve objave, takrat, ko so še bile, zdaj ni več. To je bila pesmica, mogoče 4 vrstice, ampak seveda se tisto Mladino, jaz mislim, da je 10 nakupov, ne, in hodil okrog. Potem sem imel prve objave v reviji Dialogi, mislim, da je Marjan Pogratnik objavil 20 novih, nekaj takih, ali 22 novih, ne vem. In pa nekega dne se je pri meni doma na vratih pojavil pesnik Marko Klasinc. Bil je zelo dober, nadarjen pesnik, primerjali so ga z Alojzom Ihanom, ki pa je pač zdaj poniknil v neke druge vode in me je povabil k reviji Čevlji, to je bil en taki fanzin. In okrog te revije je bil tudi en krog, zdaj ko si omenil to mariborsko četverico, peterico, karkoli. Torej to vašo generacijo. To moja generacija, to je bil še recimo Boris Kuntner, en dober pesnik, ki je danes zdaj brezdomec. Potem je bil Andrej Adam, ki je danes filozof. Potem je bil Dragan Potočnik, ki tudi še piše pesmi, ampak predvsem zelo dober kot potopisec. Potem je pa bil, in Marko Klasinc, ki je bil nekakšen vodja tega.
to je v bistvu te čevlji sodelovali v uredništvu revije Dialogi. Nekaj časa je bil še zraven Pungertnik kot nekakšen mentor, potem smo pa to delali sami. In to je bil nek rok, bilo je neko navdušenje, ampak ni bilo nekega prodora v smislu peterice. Sodelovali smo celo pri ustanavljanju knjižne mladine, pa založbe Alef. Jaz sem celo bil v nekem odboru, čeprav nisem se upal niti bu reči ko so bili tam zraven te debeljaki pa zabeli, ki so se meni zdeli filozofi, da jim do prstom ne sežeš, ne. Pa literarni teoretiki in tudi odlični pesniki, pisatelji. No, potem so počasi je to zamrlo, vsak je šel svoje poti. Potem pa se je nekega dne, je bil nek tečaj revije Literatura in ne vem še, Radia Slovenije za radijsko igro. Jaz sem tam dobil prvo nagrado in potem se je nekega dne pri meni v knjižnici pojavil gospod Zdenko Kodrič. Jaz sem vedel sem že za njega, drugače sem ga pa seveda prvič videl. In kar je bilo meni všeč, je bilo to, da smo se midva takoj začela pogovarjati, tako da se poznamo že nekaj leto, ni nastopil zvišeno, čeprav on takrat že imel knjige, jaz sem bil še nič, nisem imel nekaj objav, sem imel. Pogovarjal se je kot sebi, enakom in takoj sva imela, tako kot se tebe spomnim takrat na srečanju pisateljev v začetku, ko je Kodrič takoj neke ideje, dajmo sem pa tja, nekako. No, v tistem času sem se jaz tudi družil še s Tomažem Brenkom, ki je bil tudi deloma pri čevljih, pa pri katedri, kjer sem tudi deloma sodeloval. Potem smo se mi nekega dne tukaj v bifeju Sova, jaz mu včasih pravim, da je bil takrat v mariborski šumi, za kajenem bifeju Sova, ob pivu ali pa kakršenkoli drugi pijači, tudi bezalkoholni, da ne bom zdaj samo gospod, da bi bil kupček pijančkov tam. Smo debatirali, bil je pa še zraven tudi Tomaž Zupančič, to pomeni, da zdaj znameniti August Demšar, mislim popularni. No in takrat smo se mi pravzaprav v nekem takem neformalnem pogovoru zmenili za dve knjige. Odkrito povedano, v Ljubljani so že potekali kakšno leto prej, ampak mi smo hteli narediti nekaj drugačnega od Ljubljane, začeti malo mešati žanre, delati neklasične literarne, predvsem pa smo hteli tudi povezati to generacijo mariborsko, ki se je pravzaprav po peterici nekako pretrgala, ne. Tako da smo mi celo na prvem literarnem smo povabili Andreja Brvarja in Franceta Forstneriča. Moram še povedati, prej, ko sem rekel za Kodriča, tudi France Forstnerič je bil en tistih. Vem, da ko je umrl in sem nekaj članke, sem delal tako priložnost razstav v knjižici, sem večer našel članek, jaz sem takrat objavil v Mentorju, pa Malih potih, pa Lidija je imela nekaj objav, in je on že omenil kot bodoča mariborska, ne. On je imel strašen čut in tudi on je bil na ta način kot Kodrič. No, dve knjige so se potem, pravzaprav, imeli smo tudi željo, da povabimo, da malo odpremo Maribor vsem drugim avtorjem. Mislim, da vse, kar v Sloveniji je vredno, kar piše, mislim, da je po tistem nastopilo. Prva leta so bili tudi zelo obiskani literarni, tudi vse je prva leta dokaj lepo izgledal, potem so se stvari malo žal izrodile, bilo je kritik tudi za tvoje strani upravičenih glede festivala. Ampak jaz vseeno mislim, da pa nekaj dosegel, da je nek pretok, nekaj se je začelo dogajati. Ne rečem, da smo zdaj mi odkrili recimo Eriko Vovk, ampak Erika Vovk je recimo takrat začela ustvarjati, nekaj smo povabili, vem, da ogromno se je dogajalo in tudi pojavljali so se takrat, tudi mariborski knjižnici so bili zelo odmevni, literarni, odlične pogovore so takrat vodili Darka Tancerjeva, Zora Juričeva je tudi začela, pa
Lidija. Ne? Ja. Mislim, takrat je bilo, se spomnim, da, recimo, da je bil jesih tukaj, zgoraj v stari čitalnici in je bilo nabito polno, potem je imel pa čez 1 uro še v gledališču in je bilo tam spet nabito polno. Ne? To se zdaj včasih težko predstavljaš. Ja. Ampak bilo je neko tako, ne? In seveda gonilna sila je bil Zdenko. Zdenko je pravzaprav tudi poskušal takrat oživiti spet podružnico pisateljsko, ki je že tukaj v Mariboru bila, ampak zaradi teh znanih sporov je razpadla. Mislim, da si tudi bil na tistem srečanju v Astoriji, ampak hitro so se vstali, hitro so se neke te stare zamere, sem pa tam skratka z tistega žal ni bilo nič, čeprav bi bilo absolutno povsem upravičeno tudi danes, pravzaprav mogoče še za razmisliti o tem. Kakorkoli, bili ste seveda zelo dobra družba in postavili ste nekaj, kar je ostalo do danes, to je bistveno. Ne samo vaša knjižna dela, ne, ampak tudi za mariborski prostor ste postavili eno zelo pomembno stvar, ki pač obstaja še danes in to se meni zdi zelo pomembno. Zdaj se bomo za trenutek vrnili še k songom Borutovim. Jaz bom prosil Marka Groblara, da nas nekje na sredini našega pogovora spet preseneti z enim komadom Boruta Gombača. Kar je daleč, je v bližini, kar je na dnu, je na gladini. Ko objamem te ob Dravi, kar se razblinja, se zgosti, kar ugaša, zagori. Ob Dravi, če pa k Dravi te ne bo nikoli, bom zate kaplje, ki se zlije preko melodije. Kar je pozabljeno, se vrne, kar je negibno, se utrne. Ko objamem te ob Dravi, kar je pri tleh, poleti, kar je v popku, zacveti. Če pa k Dravi te ne bo nikoli, bom zate kaplja, ki se zlije v reko melodije. Če pa k Dravi te ne bo nikoli, zate kaplja, ki se zlije v reko melodije.
melodije. Hvala lepa, Marko. Torej, ja, se pravi, si preko songov prišel v poezijo na nek način, ne? Tam si se kalil, ampak ta tvoj pesniški razvoj je pa pravzaprav res neverjeten. Jaz sem zdaj le šel tole malo bolj pogledati in raziskati. Govor tvoje poezije se mi zdi, da je pravzaprav po eni strani tišina, neka tihost, skromnost tudi, nek pristop, ki ne pravi, da pesnik, ko postavi besedo ali pa ko postavi en stih, da pravzaprav ni nujno, da je to zabetonirano to, ampak da ima še številne druge pomene. Predvsem pa se mi zdi zanimivo to tvoje prisluškovanje besedam, kako naj temu rečem. Pravzaprav zven besede te zanima. Ne? Ja, Ta tihota se mi zdi fascinantna. No? Zdaj, kar se tiče zvena, je to tisto, ko sem prej rekel, da sem lahko opazoval, tako sem tudi besede opazoval. Ja. In točno se spomnim dne, ko sem naenkrat ugotovil, da beseda steklo zveni stekleno. Ne? Steklo, stekleno, wow! Ne? Ali pa da beseda puh zveni puhasto. Seveda, to, kar verjetno prihaja, večina besed mogoče prihaja iz nekih medmetov, ali kaj se potem... Tako da to je bila ena fascinacija, v kateri sem pravzaprav tako podlegal, da sem nekaj časa, to ravno včasih čelno, pisal ene take pesmi, ki so bile nekakšne zvočne, kot nekakšna zvočna simfonija, ne? Ja. Ne v smislu Borisa Novaka, ki pravi v zvenu, ki je pomen, ampak recimo, če pravim krhko stekleno krilo, tak, puh, se potem, ne take kompozicije, po puhu spet bilo nekaj krkanja, pa tak. In jaz sem strahotno užival v tem, tega sem pisal, ampak v nekem trenutku sem pa začutil neko praznino za tem, ne, kaj zdaj pravzaprav jaz to delam, ne. Saj je luštno to brati, pa sem pa tjam, pa kaj je zdaj to, ne. Si začel motive že vnašati v poezijo, ne, potem. In finta se je zgodila v tem, če že predstavljamo tudi tvojo otroško danes, ne. Tudi. Da sem naletel v Ljubljani v neki knjigarni sem brskal in sem tako po naključju odprl revijo Kurirček, to je zdaj revija Kekec. In sem tam neko pesem, zdaj ne vem od koga, ali je bilo od Roza, ali je bilo od Borisa Novaka, ali od kogarkoli je bilo, ampak vem, da sem odprl in sem sredi iste knjigarne rekel, yes! Ne vem kaj, vem, da sem letel, takrat smo živela z svojo ženo Lidijo, smo živela na Dolenjskem, na Mirni na Dolenjskem, ker je ona takrat učila tam. In sem še isti dan začel pisati. In kasneje sem se poskušal spomniti, ali sem začel pisati otroške pesmi, odrasli, ampak to ne vem. Ampak vem, da se mi je odprl, za to zgodbeno se mi je odprl še en svet, tako da sem v bistvu preko otroške poezije sem spet prišel, se mi je odprla tudi poezija za odrasle. Ja. Prostorsko je tudi zanimiva, ne, tvoja poezija, kljub temu, da si, meščan, živiš v mestu, ne, ni toliko urbana, je bolj nekje dogajalno na obrobju, mogoče predmestju, ne vem. To sem, mislim, da sem tudi v kratkem nekem intervjuju govoril. To se mi je, zdaj ko smo imeli ta prvi lockdown, ne, pomladi, jaz sem bil na čakanju kar nekaj mesecev in seveda sem vsak dan hodil na sprehode, živim v Košakih, torej pred mestjo Maribora. In sem vsak dan hodil na sprehode po teh košaških gričih, na novo sem jih pravzaprav spoznaval. Tudi korona ima nekaj dobre stvari, pač na tisto dobro se treba. Seveda. No in
In ko sem potem enkrat tako po tistem hribu gor, sem pravzaprav ugotovil, kaj pa se jaz skozi grem za nekega meščana, skozi imam občutek, da gledam mesto z drobovja od znotraj, ne. Jaz sem vendar tipičen predmestni človek, ne. Torej, na eni strani gledaš Silose v Melju, na drugi, za mojim hrbtom pa so Brajde, pa celo travniki, vse živo, sadovnjaki, ne. Tako da predmestje je nekaj tistega zelo zanimivega, ne. Naša hiša v Košaki, kjer sem takrat živel, je recimo z enim delom gledala na Šentilsko, ki je bila takrat najbolj prometna cesta, verjetno v celi jugi, ne. Vse je šlo skozi tisti zdomce, vem, da včasih nisi mogel čez cesto sploh priti, ne. Če sem pa šel na drugo stran hiše, sem pa gledal na hrib, tiste visoke trave, sem v bistvu bil na deželi, ne. Torej, predmestje je neka, ne. Zdaj, mogoče je to celo neka prednost, ker lahko od zunaj opazuješ stvari, ne. Se tudi šola osnovna, kjer sem hodil, košaška šola, je v bistvu čisto na robu že tega zelo urbanega dela mesta oziroma tovarn, že na robu Melja. Ampak v drugi strani smo pa imeli na strani hrib, ker smo se recimo pretelovadili lahko sankali, ne. To v mestu otroci niso mogli delati, ne, morali svetlo piramido ali kaj zvem kam, ne. Tako da to za predmestjem, jaz mislim, da to sem šele zdaj ugotovil, da verjetno je kar nekaj vplivalo na moje, se tudi te striktno urbane, tam imam pri Sencah in Sinkopah, ki sem jih založbi Literji izdal, imam celo podnaslov Urbane balade, ampak če zdaj tako malo pogledaš, se kar čuti tudi predmestje, ne, nikoli ni samo čisti. Zanimivo se mi zdelo tudi to pri tvoji poeziji, da pravzaprav ni toliko socialno angažirana. Zdi se mi, da če podčrtam, je tvoja poezija predvsem raziskovanje skrajnih mej jezika in besed in pomenov, ne. Ampak po drugi strani imaš pa ti neverjetno zanimanje za socialni rob kot tak, za literaturo socialnega roba, recimo, ne. Zanima pa te to. Zelo. Vem, da rad bereš take avtore, recimo Frančič ali pa. Skušam pač živeti čim bolj raznoliko. Tako da zdaj, to, kar si rekel, mogoče ravno v teh mejah jezika, pa to je bilo ravno pač ti nagrajeni konice jezika, mogoče malo bolj pri Sinkopah, Sencah in Sinkopah ali pa pri Prehodu, se pa da noter tudi dobiti, pa tudi pri songih, je pa veliko tudi socialne tematike. S tem, da jaz nikoli nisem znal pisati recimo neke socialne pesmi z nekimi parolami, z nekimi gesli, da bi rekel Bob, to moramo narediti, ne, vreči moramo to pa to. Torej pozivanje. Ja, karkoli mislim, začutil jezo k temu, oziroma tudi temu željo do tega, pa sem to napisal, sem pol čez čas videl, da je to literarno zelo slabo, ne. Tako da rajši pišem, opisujem, poskušam pač ljudje skrajnega roba, saj tudi jaz sem imel neko obdobje, ko sem bil pravzaprav temu skrajnemu robu zelo blizu, ko sem hodil bolj kot navadno šolo, v 11. šolo, ne. Iz tiste 11. šole je bilo že tako daleč, da smo recimo eni 3-4 samo preživeli. Marsikdo je že mrtev ali pa je kje odstaval. Sem pravzaprav tudi takrat tudi socialni rob malo bolj od blizu spoznaval. Ampak se pravim, jaz kar znam je to, kar se trudim, no, zdaj če znam, pač opisati določene detajle. Zdaj, če opisujem nekoga, ki je ostal brez službe in zdaj v Melju leži, je seveda to socialno, ampak to je odvisno pol od bralca, meni se gre samo, da to čim bolj polnokrvno opišem, ne, in zgodilo se mi je že celo nedolgo tega, ko sem srečal nekega brezdomca, pa smo se pogovarjali in potem sem ugotovil, jaz sem pa o tebi že napisal pesem, ne, vam napisal pesem, ne, nisem od tega povedal, ampak tako da so pač neke te zgodbe, ki te srečujejo. Ja, ki te srečujejo, ja. Seveda me te stvari vznemirjajo, absolutno. Ja.
Ja, človek se mi zdi, da zmeraj pušča za sabo kot neke repke, ki mu odpadajo in se slej ko prej potem z njimi srečuje. Glede na to, da tudi tvoja žena Lidija piše, ne, oba se mi zdita pravzaprav zelo tankočutna pesnika v tem smislu, da sta pesnika scela in to do konca, da sta pripravljena v bistvu sebe mrcvariti in rezati na kočke 3 leta za to, da pravo pesem napišeta in jo izčistita in tako naprej. Kako izgleda vajino ustvarjanje? Zanimivo je že to, kako smo se vidva z Lidijo spoznala. Midva smo se srečala na enem tem srečanju knjižene mladine, sicer je to bilo na Istri, Grožnjanu. Jugoslavija še bila? Ja, Jugoslavija je še bila. Ja, seveda, 85. Videla smo se prvič, pa smo se že poznala, ker smo se prebrala, tako da vedno je res literatura. Super, no to pa je. Smo se videla in smo že kar šla. Smo bila že, niti ne vem, če smo že kaj govorila, ampak smo vedela že drug za drugega, tako da to je res, ne. To je eno drugo, kar je veliki Lidin vpliv, je seveda to, da je prinesla Lidija rusistka, ne, odlična prevajalka, ne, sploh pesnice Marine Cvetajeve, prozaistke tudi. Mi je prinesla še tole rusko dimenzijo. Zelo velikokrat mi je čitala tudi v ruščini in pol prevajala, še zdaj smo naročena na neke te ruske revije. To je eno, drugo, Lidija je moja najbolj stroga kritičarka in jaz, ko jo dam, sem bolj nervozen kot takrat, ko čakam na prve kritike knjige, ne. Kaj se bo zgodilo? Lidija neizprosna pove, kar misli. Moram prvo povedati, da ima 90% prav, 10% si pa pustim svojega, ne, včasih pač odvisno kdaj, kak, ne. Ker čeprav imamo podobne okuse, čisto enake vseeno ne. Žal Lidija zadnje čase manj piše, kar pa nikakor ne pomeni, da še vedno ne živi v svetu literature. Skoraj vsak dan imamo vsaj eno debato na to temo. Pravzaprav sta oba, bi rekel, skromna, kar se tiče izdaj, ne. Izidov knjig, saj ni treba, da ima človek. Nekdo ima pri tvojih letih, ne vem, 20-30 knjig, ti imaš pa pač 5 pesniških zbirk in je to, se mi zdi, bolj pametno, no, oziroma kakor pač komu paše, ne, seveda, saj. Kaj je skrivnost Lebdeče knjige? Meni se je zdelo, ko sem to prebral, da je pravzaprav skupna barva ljubezen. Ne vem, kaj bi drugega v bistvu. Kako bi ti predstavil to knjigo? Ko sem se poskušal pripraviti na ta pogovor, začel že včeraj, pa predvčerajšnjem, se poskušal priti v to knjigo tudi, da bom znal kaj povedati o njej, ne samo to. In imam ponavadi problem, ko je distanca še prezgodaj je še, ne, se vem. Ampak v stilu naslova Lebdeče knjige, torej nekakšne neulovljivosti, je bilo to, da sem se rekel, recimo, kaj če me vprašal, katera je bila prva. In sem potem začel študirati, kaj je bil sploh, katera od teh pravljic, ki so v knjigi, je bila povod za Lebdečo knjigo. In sem potem ugotovil, da je ogromno teh prvih. Ena prva je že naslovna, Lebdeča knjiga. V bistvu je bila to ena humoreska, ki sem jo prebral ob 10-letnici stavbe UKM, Univerzitetne knjižnice Maribor. Seveda, zdaj sem jo naredil, preredil, ni bilo v taki obliki, ne, da sem naredil kot pravljica. Ampak sem si rekel, pa ne, to je prva, zdaj mogoče pa celo zadnja, saj sem jo pol na koncu komaj vključil. Potem je ena pri Divjem kostanju, dolgo leta sem se udeleževal srečanja, še zdaj mi je to najljubše literarno srečanje v Murski Soboti, oko besede, česa besede. In takrat smo enkrat dobili ti pisci nalogo, da napišemo eno anekdoto, ki se nam je v šolah zgodilo, in sem jaz tole pravljico, sem si rekel, mogoče pa bilo, seveda ta je bila na začetku, ne, zdaj že imam drugo, ki je bila prva.
Potem je noter pravljica o tem hruški in vetru. Se spomnim, da je pred letami moj svak Zvonko Babič, Korbo znan po teh bil je teh scenarist, teh muzikov, ki so se na drugi gimnaziji dogajalo, pa ustanovitelj prvega rokerskega boom festivala. No, v glavnem, on mi je predlagal, kaj če bi naredil eno pravljico, da bi bila nekako na 2 ravneh, vsega še zdaj ne razumem točno, ampak ena bi bila nekako na belem listu, pa ona na modrem, pa bi se potem ta pravljica nekako v eno. In v tistem času smo pri nas tudi imeli, smo porušili eno velikansko hruško, ki je bila tam, kjer zdaj živim, je bila že, preden smo hišo zgradili. Jaz sem vsako vejo, potem, ko je bila poznal, ne, na vsaki veji sem že vesel pa to. In smo jo pravzaprav prizadeti, ko smo tisto, ampak morali smo jo podreti, ker je že pač svojo starost dosegla. In sem pol napisal tole pravljico o hruški, ni mi uspelo tako, kot je svak tel, ampak vseeno nekako na 2 nivojih se potem na eno. Sem rekel, ja seveda, to je bila prva. Potem pa sem rekel, pa ne, za pravljice sem se odločil, ko sem napisal Psička iz megle. Torej, to lutkovno igrico, s katero sem potem naredil tudi slikanca. Ampak, ker je bil takrat lutkovna igrica aktualna, so mi rekli na založbi Obzorja, daj to hitro izdati, dokler se še lutkovna igra in bo to mogoče več. Teda tudi ena od prvih, ki ni vnoter, ne, potem, tako da si rečem, da je to knjiga, v kateri je polno prvih in seveda je tudi problem, katera je zadnja. Kar povezuje, bi se jaz kar rekel, zdaj tako kot si ti povedal, je to ljubezen, je skoraj, mislim, da je v vsaki je neka ljubezenska zgodba, nekaj je tudi socialne tematike. Predvsem pa je, če poskušam, kar je pač nekaj mojem stilu, je ponovadi neka realna zgodba, ki ima potem nek preskok v domišljijski svet. To pomeni, da je res tisto lebdenje, ne, jaz pravim, če primeš kamen, ne, pa ga samo lepo položiš na gladino, ne, ne boš nikoli vedel, kaj je štrbunk, ne. Seveda. Če pa kamen vržeš malo v zrak, torej malo nad realnost, ne, malo v zrak, boš videl tisti štrbunk, ne. In v tem smislu jaz poskušam zmeraj to realnost pogledati čez neke druge strani. Zato se tudi, kadar mojo literaturo za otroke označijo za nonsens, zmeraj dvignem roko. Nonsens je igra od samega začetka. Jaz imam pa zmeraj temelj v realnosti in potem neko nadgradnjo. Preskok ali pa da se prelije potem. No pa mogoče še druga, kar je pač značilno, mislim, da je tudi neka liričnost, pa mogoče pa humor. Poetični jezik, jaz temu pravim, tako. Moja žena je rekla, da je to češki humor, no, ampak dobro. Ja, skoraj da. Ja. Ja, mislim, da sva midva danes kar nekaj povedala, vsega seveda nisva mogla, preganjana jo tudi čas. Tale našo skupno e-besedno postajo bo zaključil Marko Grobler z še enim komadom Boruta Gombača. Zahvaljujem se vam za ogled, upam, da boste tudi to delili. Borut, najlepša hvala in še enkrat čestitke za 10. in za Večerovega kulturnika leta. Hvala tebi in tebi čestitke tudi za lansko letno Glazarjevo. Hvala. Razmišljam o soncu, o tvojih dlaneh.
mrtva leži pod kamnom v travi. Neslišno po reki, med koški ledu, z ukradeno krono, ždi v grobu spomina. Globoka je reka, globoka tišina. Na Dravskem otoku, nedaleč od mesta, pa tava po snegu črna nevesta. Preden zavedno postala bi moja, želela si krono kačje kraljice. Preden zavedno postala bi moja, preden zavedno postala bi moja, želela si krono kačje kraljice. Preden zavedno postala bi moja, 7 let jo je nosila na glavi, zdaj mrtva leži pod kamnom v travi.